Tvoje pa poču! Tvoju pa poču, moj pa ni poču! Došli v novi rubriki, ki se imenuje Nova runda s Katko in Katjo. In tokrat bo velikonočna edicija, z katere naslov bo Takalanje. A ti veš, kaj je takalanje? Ne. No, evo. To je ena tradicionalna igra, ki se očitno na Gorenjskem igramo in v drugih regijah ne, lahko me popravite. Katja nima pojma, kaj ta igra je, za mene je pa to ful pomembna tradicija, ki jo vsako leto izvajamo za veliko noč. Zelo kmalo vam razkrijem, kaj to je in v čem se bova pomerili, naj vam pa povem, kaj potrebujete za ta izziv. Rabite trdo kuhana jajca, evo, pok pok. Rabite dinarčke ali čokolatine. Tako da mi da sva kar vzeli v Lidlu tele favorina, kao dinarčki in pa potem velikonočne jajčke. Rabite tole mašinerijo. Ali pa sam dve grable, ki jih date skup, da se zadeva lahko dol pele. A ja, pa rabite eno površino, ki ni gladka. Lahko je vrt, lahko pa v blokovskem. To naredi preproga. Pa gremo. Ena izmed stvari, ki jo morate narediti, je pametno izbrati svoj pirh, pa ga tudi pobarvati. Zakaj pametno? Naj vam povem, ker je taktika v jajcu, ki ga izbirate. Zdaj, če bo jajc preveč debel na eni strani in pretank na drugi, se ne bo lepo, se bo ful ovinkov, ki ga boste takalikali oziroma takalali. Medtem tudi preveriti moš, a je trden. Jaz izberem tega. In zdaj greva slikati vsaka svoj jajc. Se mi pa zdi na tem mestu, da lahko poveva, da je bil Lidl prva trgovina, ki je iz svoje prodaje izključil jajca baterijske vreje. Tako da je fun fact za vmes. Moj sestavljen samo iz ene komponente. In to je Lidl Rules. Moje pa fuck it. Ali je tudi dober? Evo, poligon je postavljen, se pravi, naprava za takalanje je postavljena. Lahko uporabite tudi dvoje grabel in kot sem rekla, lahko delate na preprogi ali po zuni na travi. Zdaj, kako igra funkcionira? Igra lahko to več ljudi. Oziroma, bolj je zanimiv, če je več ljudi. Vsak si izbere svoj pirh, ki ga pobarva in potem spuščate pirhe dol po teza napravi. Se pravi, primer, to je testen pirh. Jaz spustim ta pirh, evo, in gre do sem, ne vidite, recimo, da gre do sem. In potem Katja spusti svoj pirh tako, da poskuša moj pirh zadeti. In če ta pirh zadane, tako da naredi tak, potem jaz moram dati nekaj iz moje denarnice. Šatulice. Šatulice, le, tole. Zmaga pa tist, da bo imel najmanj počen pirh. Se pravi, point je, da hočeš to pirhov zadeti, da bojo dejansko drugi izpadali. In za simple game, štekaš? Ja, sam če bi jaz tebe zadela, pa bo moj tudi zadeti. Ja, res je. Tako da, moraš biti natančen. A ja še to naj povem. Više kot na tej zadevi daš pirh, bolj daleč bo letu. Dala nižji. Ok, Katja, in ti ga zdaj moraš zadeti. Ne! Na tukaj. Jaz ti zdaj moram dati nekaj, na. Ja, kar te. Na, tle imaš en tolar. Tvoje pa poču! Tvoju pa poču, moj pa ni poču! A vidite, prve bojne rane. Slabo ti kaže, Katja. Drgat, zdaj, ko igrava sami, je malo bedno zaradi tega, ker se skoraj vedno zadaneva, razen kaj Katja fali. In je v bistvu bolj problem o kakovosti jajca, kjer ima boljšo. Ko vas je pa več, je pa ful bolj zanimiv, ker imaš ful več možnosti, da zadaneš in potem se dinamika jaj, spuščanje jajc konstantno spreminja. In tako tudi več služaš. Jaz smo nekaj velikarja. Se pol oleš. Nekak ne bo.
sama sebi sem ga ubila. Ful si si jajce poškodila. Pusti ga tam. Pusti ga, aj, ja. Goli paš. Ja, konek ti ga sej zadanem. Ja, z nogo probi ne. Gleda tradicija takalanja. V bistvu point te igre velikonočne je sam, da se povežete, da se zabavate, da se imate fajn. Meni je bilo recimo kot mulco zabaven, ker sem služila, ker smo se danes skozi tako 50 centi igrali. In da ubijete katkin jajc. Nikoli ne veš, kdaj te bo en udarc tako ubil. Čeprav, lejte, jaz sem ga kar poškodvala tlele. Ja, ampak je namal. Ampak... To so površinske rane. En udarc je bil dovolj, da si videla. Katini skopiček in pa moj skopiček. Neki na teh izzivih, ki jih jaz postavljam, Lidlom jih ni okej, ker vedno zmaga Katja. In tukaj imamo en problem očitno, tako da, ne vem, očitno se mora Katja začeti zmišljavati izzive, ker na svoje lastne jaz gubim. A razumete, jaz sem imela 15 let prakse takalanja. Katja pa njente, tako da ja. Upam. Začetniška sreča. Upam, da vam je bilo to všeč in da ste se naučili nekaj novega. Ful bom vesela, če mi sporočite, če ste probali to igro s svojimi starimi starši, starši, bratranci in sestričnami. Predvsem pa pač upam, da imate čudovite velikonočne praznike. Se vidimo naslednji mesec.